postavljamo lahko vprašanje. Kar želite, lahko dam sporočilo. Gospod Erjavec, okay, najprej to. Hrvaška vlada, njihov parlament, akademiki, mednarodni pravniki so zelo enotni, sporočajo, da odstopajo od arbitražnega sporazuma. Se bosta hrvaški in slovenski vrh kakorkoli sestala zdaj, bodo pogovori in pa jasno, bo kakšna politična odgovornost, vemo, gospod Janez Janša vas je kar pozval k odstopu. Najprej naj zelo jasno povem, da enostranskega odstopa od arbitražnega sporazuma ni mogoč. Ta arbitražni sporazum tega ne predvideva, tako da hrvaška stran lahko sicer sprejema takšne odločitve, vendar kot veste je arbitražno sodišče povedalo, da bo nadaljevalo z delom, tako da ta postopek bo tekel naprej. Slovenska stran bo tudi pravočasno imenovala novega arbitra. Mi imamo jutri ob 11. sestanek vseh parlamentarnih strank in predvidevam, da v sredo, da bo vlada že pač imenovala novega arbitra, tako da bo lahko delo na arbitražnem sodišču v Hagu potekalo nemoteno. Kar se tiče poziva gospoda Janše, da bi moral prevzeti odgovornost, jaz sem že včeraj povedal, da so sicer vse opcije odprte, zlasti zato, ker je to poziv vodje opozicije, vendar danes jutraj sem imel pogovor o tem s predsednikom vlade. Njega najbolj to zanimalo, sem jaz bil seznanjen s temi pogovori, ki naj bi obstajali med gospo Simono Drenik in našim arbitrom. Jaz za to nisem vedel, o tem nisem bil seznanjen. Moram reči, za me tudi bilo presenečenje, ker še v sredo dopoldne ste me spraševali, če sem sam bil ujet v kakšnih prisluhih z našim arbitrom in seveda sem povedal, da to ni mogoče, ker jaz z njim nisem nikdar govoril. Predsednik vlade je bil malce nezadovoljen, zakaj se nisem takoj vrnil iz dopusta, vendar glede na to, da so bila dogovorjena, da ne bom dejal nobenih izjav, da bo izjave in zadevo prevzel predsednik vlade, niti ni bilo smiselno, da bi se vrnil iz dopusta, ki je bil že vnaprej plačan in organiziran. Moram pa reči, da sem pač preko možnosti, ki jih sodobna tehnologija omogoča, tudi dejal ustrezna navodila na ministrstvu za zunanje zadeve. Veste, da v tem času me je nadomeščala državna sekretarka, tako smo pripravili vsa navodila za vse naše veleposlanike, ki jih imamo v Evropi in po svetu, kaj naj pač povedo predstavnikom držav, kjer upravljajo dožnosti veleposlanika. Naj tudi povem, da za jutri načrtujemo briefing za vse veleposlanike, ki imajo svoj sedež tukaj v Sloveniji, tako da pač te aktivnosti so tekle normalno in zaradi tega pač zadeva ni bila karkoli slabše vodena. Predsednik vlade ocenil, da ni nobenih razlogov, da bi ponudil svoj odstop, glede na to, da pač tudi ne vidi objektivne odgovornosti. Treba vedeti, ta pogovor je potekal tudi v zasebnih prostorih, preko zasebnih telefonov in da pač tukaj seveda je to zunaj moje pristojnosti. Tako da glede odstopa pa se to ne bo zgodilo. Se bosta hrvaška in slovenska vlada kakorkoli sestali, se skušali pogovoriti in pa dobro vemo, da Hrvatje ne morejo pravno formalno odstopiti od arbitražnega sporazuma, lahko pa ga, če do odločitve seveda pride, ne spoštujejo, kar v bistvu pomeni, da nismo dosegli nič, da imamo spet lahko incidente. Ne, ta predpostavka ni točna, ker veste, da arbitražni sporazum je bil podpisan pod okriljem Evropske komisije v času švedskega predsedovanja, kar pomeni, da garancija za izvršitev odločbe je tudi strani Evropske komisije. Ta pa ima različne možnosti, da prisili državo članico k izvršitvi
arbitražne razsodbe, tako da tukaj ni nobene bojazni. Pogovori hrvaška vlada, slovenska vlada? Poglejte, to je pa vprašanje za predsednika vlade. Po mojih informacijah vem, da se naš predsednik vlade, da se trudi, da bi prišlo do pač te komunikacije. Vi pa niste govorili z gospo Pusičeva? Ne, ni nobenega razloga. Ako Evropska komisija pravi, da je to stvar Slovenije in Hrvaške, danes je bila uradna izjava. Je pa arbitražno sodišče med drugim pozvalo, ne, zunanje ministrstvo naj pojasni, ne, vse okoliščine. Poglejte, Evropska komisija se ne vtika v postopek. Postopek je v pristojnosti arbitražnega sodišča in seveda potem, ko bo razsodba izdana, bo pa Evropska komisija, če kakšna stranka ne bo želela izpolniti te razsodbe, bo pa seveda s ustreznimi inštrumenti poskrbela za to, da se tudi izpolni odločitev arbitražnega sodišča. Koga boste predlagali za arbitra? To bo znano jutri na sestanku ob 11. Kar se tiče stranke Desus, mi bomo podprli tisti predlog, ki ga bo predlagal predsednik vlade. Ste že kaj govorili o konkretnem imenu, ste kaj seznanjeni? Ne. Lahko mogoče samo še druga aktualna tema, tale ste Bejeva, vaša veleposlanica, prekinili boste mandat konec avgusta. Ste se to odločili zdaj, zakaj šele konec avgusta, če pa je bil ta interni nadzor v bistvu končan že februarja? Ne, poglejte, kar se tiče veleposlanice v Parizu, tukaj gre za staro zadevo, zanimivo je, da se ravno v teh dneh ponovno oživlja. Gre za to, da je naša interna inšpekcija ugotovila nekatere nepravilnosti, zato je inšpektor tudi naložil, da jih je potrebno odpraviti. Jaz sem pa kot sankcijo pač skrajšil mandat, ona bi morala še eno leto upravljati nalogo veleposlanice v Parizu in zaradi teh ugotovitev inšpekcije sem se pač odločil, da se predčasno skrajša. Morate pa vedeti, da smo zato, ker smo še 14 dni nazaj imeli obisk pri predsedniku države, to se pravi pri Françoisu Hollandeu, in seveda je bilo prav, da veleposlanica pač pripravi ta obisk za predsednika vlade, gospoda doktorja Mira Cerarja. Torej, gospod Erjavec, vi ostajate zunanji minister, očitno do nadaljnega, če pravite, da Cerar ni ocenil, da ste objektivno odgovorni. Ja, on ne vidi razlogov, da bi odstopil, tudi sam ne vidim posebnih razlogov, to je pa stvar pač opozicije, da oceni, a bo sprožil kakšen postopek, imajo možnost interpelacije, če bojo pač sprožili, bom tudi odgovoril na vsa odprta vprašanja. In vi mislite, da arbitražni sporazum kljub tem sporočilom Hrvaške ni mrt? Ne, arbitražen sporazum živi. Ne na zadnje, mi moramo v 15 dneh imenovati novega arbitra, postopek se nadaljuje normalno. Treba je vedeti, da tudi ta pogovor ni povzročil nobene škode, kar se tiče samega postopka, ker odločitev še ni sprejeta, arbitri še proučujejo zadevo. Res je pa, da se je naš arbiter umaknil zaradi tega, da ne bi bil kakšen dvom v njegovo verodostojnost. In mislim, da je prav ravnal, da je pač odstopil in da se postavi arbitra, ki ni pod sumom kakšne okuženosti. Hvala lepa. Imamo zajem.